Guten Morgen. Guten Morgen, zato, ker smo na Hruščku zajtrku tukaj v Avstriji. V bistvu ne bi smel objediniti zajtrk, ker je naš Matic rekel, ob 8 zjutraj se dobimo na kreativnem sestanku. Torej, Matic, kaj boš dejal? Živjo, Matic. Mitja, Jan. Tudi Mitja. Malo je že čez. Upamo, da bi fanti prišli, da bomo danes vedeli, kaj delamo. Ura je 8.30, 30 evrov dolgujejo, ker jih ni bilo na kreativni sestanek. Drugačna otičenca zdaj gor, gospod mesta. Welcome to Taborska dvorana in Maribor. Komenci. Nič ni. Mi smo tukaj levo, nič ni buštima še, nič. Nič. Še kva? Ja, kva? Nič. Povejte smo še? Na prvo smo. A scena še niso vrtala? Ja. To je to, pa. Zvočnikov še ni, ne? Luči tudi. Luči pridejo čez eno uro montirati. Draga družba, mi se zdaj nahajamo zadaj v zakulisju silvestrskega pozdrava v Mariboru v Taborski dvorani in kar nas danes zanima, bomo poprašali naše prijatelje, kolege, glasbenike in glasbenice, če so tudi sami kaj ljubitelji narodno-zabavne avsenikove glasbe. Prva asociacija je, ko sem jaz se pripravljal na šesti razred kakšne že šole, se pravi nižje glasbene šole,
sem bil precej živčen tam na hodniku, ko sem imel v Ljubljani koncert oziroma nastop, prezentacijo, če bom naredil šesti letnik in sem tam v eni veži vadil, oziroma sem iz živčnosti špilal tist, kar sem v resnici naraj špilal, se pravi v Bohinju, pa je na par avsenikovih komadov in pride tršica vsa zgrožena ven in me je domov poslala, sploh nisem smel delati takrat tistega izpita, sem mogel šele čez en mesec prijeti, ker takrat je bilo to skor da izverni greh, da si avsenikovo muziko na presvetlo in pa čudovito glasbilo, kakor je harmonika špilal. Tradicija temelji glasbe, načeloma. Veselje, radost, srečo vam želimo, to je prva asociacija, ker smo ravno v takem času. Sicer pa ogromno energije, dobre energije in dobrega glasbenega povezovanja. Radi se imejte! Na besedna zveza Avsenikova glasba me spomni na nekaj lepega, legendarnega in pa na nekaj, kar slovenski narod ne bo nikoli pozabil. Najprej spomin na mladost, takrat smo vedno poslušali Avsenikovo glasbo. Sinonim za kakovost. To je legendarna glasba, to je slovenska glasba in to je nekaj, kar moramo negovati, spoštovati. In vesel sem tudi, da Sašo takole in njegova ekipa lepo nadaljuje to. Ker smo mi v bistvu, in jaz to bolj zastopam, ker sem jaz tudi sam v temu, kjer očetovo glasbo nadaljujem in lepo je pol tudi videti, da v bistvu pa tudi druge je tako, sploh pa pri Avsenikih, ki so tudi postavili v bistvu svetovno merilo glasbe. Avsenikova glasba mi ogromno pomeni zaradi tega, ker sem skozi to glasbo tudi sama prišla v svete glasbe. Sicer prva asociacija mi je na pesem Sanjamo o domovini, ki je zame ena najlepših in vedno kadar jo zapojem. Moram povedati, da vedno tudi sama ponavadi jokam na odru, tako da... Na kaj me spomni Avsenikova glasba? Ja, pravzaprav od začetka jo imam nekje noter, se mi zdi, da je to nekaj, kar imam tudi jaz v krvi, nekaj takega domačega, pristnega, dobrega, kvalitetnega, nekaj za dušo in srce. To mi pomeni Avsenikova glasba. Avsenikova na mladost, na otroštvo. Ja, tam, kjer murke cveto. V bistvu, to mi je pela že stara mama in nisem vedel, kdo to pač igra. Takrat seveda sem spoznal tudi Avsenikovo glasbo. Igral sem tudi klarnet. Tudi s očetom, svo marskelo, Avsenikovo tudi zašpilala skupaj. Tako da, že kar zgodaj. No, to je bilo eno obdobje, ker moja karijera, mislim, 55 let, na ki sem jo zaključil pre par dnevi, se stoji iz treh obdobij. Ne? To je pred Avsenikovi 12 let, Avsenikovi 18 let, pa zdaj od Avsenikovi 1990, ko smo nehali, od tam naprej pa s svojim ansamblom, pa jaz sem vedno se ukvarjal zabavno pa narod, zabavno glasbo. Ne? Ja, Avsenikova glasba, situacija, to pomeni, da začnemo z očetom narodno-zabavne glasbe, ki je danes poznamo in sedaj zelo uspešnim ansamblom, ansambl Saša Avsenikov. Avsenikova glasba. Kot mulc igranje prvih pesmi narodno-zabavne glasbe z Avseniki. Kot študent prav tako. Potem kot profesor na zabavah za študenti Avsenikova glasba. Kot priparc na odru Cankarjevega doma ne more manjkati nobena od Avsenikovih skladb. Skratka, z Avsenikom smo se rodili, živeli in dobršen del življenja uživali v tej glasbi. Ja, pač jaz sem iz navdušenja do Avsenikove glasbe začel tudi igrati, to moram priznati, ne, in vse vedno ves življenje spremljam tudi Avsenikovo glasbo. Na eno vrhunsko umetnost. Veliko je lepih pesmi. Kaj pa vem, všeč so mi tako hitre kot počasne, vsaka v določenem trenutku recimo, ne. Ampak če bi zdajla na hitro morala eno pa vsem, bi rekla pa mogoče prelepi gorenjski svet. Toliko jih imam, recimo v tem trenutku mi najbolj pade na pamet Čakala bom. A je to res? Po svoje je, ampak ni pa spet to, ne izstopa to kot drugih. Kadar bom vandral, pa dejmo to rajše.
To je ravno tako, če bi mamo vprašal, ki ima 5 otrok, kateri od teh 5 ti je najbolj všeč. Veter nosi pesem mojo. Zakaj? Zaradi tega, ker preveva spomin na enega zelo velikega človeka in ker nosi ogromno čustev v sebi. In pa najlepša skladba je pa Čakala bom, ker jo tudi jaz izvajam. Najlepša Avsenikova skladba, jih je več, ampak na primer, če smo čisto domoljubni, je to sigurno Slovenija od kot lepote tvoje, drugačih je pa, mislim, taka množica, da... Ampak rečemo, na primer, da mi ta tako sede od prve. V švicarskih Alpah, ki si jih najbrž ne bom nikoli naučil, pa, ker je pretežka, ampak pa še nisem ravno na klaverki, ampak to mi je nekaj nepojemljivega v muziki, energija in vsem. Ja, kar dosti jih je, ne. V bistvu od polk, recimo, mi je všeč v bistvu na avtobanu, ne. In kot sem omenil, tam, kjer morke cveto, pa recimo Slovenija, od kot lepot tvoje. Valček Čakala bom. Všeč mi je, enostavno. Ne vem, prelep tekst. Paše mi tudi na mojo višino z veseljem, kdaj tudi zapojem. Tako da, pa mnoge druge. Mislim, vse, no. Tako da, ampak Čakala bom bi izpostavila tako za moj srček. Slovenija, od kot lepote tvoje, zaradi tega, ker je enostavno, ko se začne predvajati, mi grejo kocine gor in je to tole. Najljubša Avsenikova, naj bo pomlad, zdaj ne vem točno, kaj je naslov. Ne, pardon, popravljam. Cveteli so beli kostanji. Od nekdaj sem jo oboževal, doma smo jo poslušali in tudi zapel sem jo z njimi. Ne z njimi, tudi z njimi že. Ja, Sanjam o domovini je zagotovo moja ena najljubših, čeprav so tudi vse ostale. Prekrasno. Moj prvi valček, prav si nekaj bil Slovenija, od kot lepote tvoje. Ne, in ko so otroci peli za mano po ulici, ko sem šel, sem rekel, to bo pa sigurno ostalo pri ljudeh. Ne. In prva polka, prav si nekaj, je pa bila lepo je biti muzikant. In se pravi, med tako množico je težko več je teh skladbic. Ne? Sigurno tam, kjer murke, kadar je potrebno nekaj melanholičnega zapet, kadar je potrebno nekaj vznesenega. Takrat Slovenija, od kot lepote tvoje. Kadar je potrebno pa kaj živahnega, takrat pa, kaj se vem, otoček sredi jezera, iz Bohinja ali pa kaj podobnega. Iz stare zakladnice Avsenikov. Zagotovo mi je Golica, zmeraj me nasmeji, zmeraj sem dobro volja. Torej, všeč so mi vse, težko bi se odločil samo za eno, ker je to odličnih skladb, da pač so mi pa starejše skladbe skor bolj všeč, ker sem z njimi tudi gor rasel, ne. Jaz že zelo dolg časa igram in seveda poznam Avsenikov repertoar, res ogromno skladb, res poznam. Ja, nekateri glasbeni kolegi so pa tudi nas presenetili, da so taki poznavalci Avsenikove glasbe. Mogoče bojo tudi za presenečenje poskrbeli moji kolegi, Aleš pa Dejan, kjer so pa vajne najljubše Avsenikove pesmi? Ko se zjutraj prebudiš. Vsak zase naj se briga. Lahko v komentar napišete tudi vašo najljubšo Avsenikovo pesem, veseli bomo vaših predlogov, mogoče se jih v prihodnosti naučimo, do takrat pa lep pozdrav in hvala še enkrat vsem, ki so sodelovali.